Ok, Slo Anime Gang, danes smo ujeti v zidove Ljubljanskega gradu, kjer bomo govorili in povzeli tečaj, ki se dogaja znotraj zidov. Sam tečaj se odvija okoli Mank in z nami je seveda mentorica in idejni vodja. Za tem tečajem Ana Sangava Hmeljak, spravo idejni vodja in pa nadarjena ilustratorka. Danes bomo šli skozi trnove poti razumevanja in risanja samih Mank. Ana, hvala, da si se seveda sprejela na ta intervju in danes bomo pogledali v to okno življenja in dela same mentorice. Ana, v tem štiritedenskem obdobju si mentorica tečaja Grajski stripari, ki v bistvu povzema nekako omogoča prostovoljcem oziroma tem, ki se udeležijo tečaja, možnost učenja in risanja Mank. Nam poveš za začetek več o vsebini samega tečajnega programa in kaj se lahko, v bistvu kaj bojo na koncu udeleženci od njega odnesli? Ok, najprej hvala za povabilo, da sem lahko tukaj na tem intervju. Na tem tečaju učim res osnove, zato ker je ciljna skupina so najstniki med 12 in 15 let približno, je bila začetna. Potem sem pa v bistvu rekla, ok, lahko so mičken mlajši ali pa mičken starejši, tako da najmlajši mislim, da je 10 ali pa 11 let star, ampak zelo dobro riše, tako da super gre tudi z drugimi, mislim, da enako hitro riše, tako da je zelo fajn. Najstarejši je pa, mislim, da je 21 let, tako da je malo širša skupina, kakor sem na začetku mislila, ampak mislim, da nekako koncentracija, pa koliko so zagreti za mange, je približno enako, ne? Tako da so fajn skupine. Si imela pred samim pričetkom tečaja kakšne pričakovanje glede demografskih skupin, ki se bojo udeležili tečaja, ali si se pripravila na vse starostne skupine? V bistvu sem rekla med 12 in 15, zato ker mi je to najlažje učiti. Zato ker sem imela že prej ene delavnice za stripe Ljubljane v oblačkih, ker sem najprej bila jaz na tečaju, ker sem risala, potem sem pa po ene štirih letih sem jaz prevzela mentorstvo. In sem večino imela te srednje šolce, ki so od minimum od 14 do, mislim, da so bili najstarejši, mogoče 17, 18, pa sem še kakšne iz pač faksa tudi, a ne, tako da so najstarejši 20, tako da to v bistvu od 14 do 20 je nekako starost, ki sem navajena. Razpon, ki si, v katerem si udeležena največkrat. Pred tem sem pa pomagala očetu imeti v Cankarjevem domu kakšne delavnice origami, ne, to so bili pa manjši, to so bili od 10 do 12 približno, tako da ta starost mi je nekako blizu, pa mislim, da so tudi najbolj nekako tako imajo energijo, da res hočejo se naučiti mange. Tako da mi je tudi to veselje, ne, da pomagam ljudem, ki dejansko hočejo delati v tem slogu, zato ker se spomnim že v osnovni šoli, a ne pri likovni vzgoji. Sem do 4. razreda sem nisem nič komentiral, potem do 5. tudi ne. V 6. razredu se spomnim, da smo dobili novo učiteljico, ki smo pač starejši, a ne? In potem se spomnim, da prvič, ko je ta učiteljica videla, kako je se rišila, reka, ja, ne kopirati te japonske stvari, riši tako, kot ti rišeš. Ampak to je bil moj slog. Ampak to je tvoja kultura. Moj oče je Japonc. Če jaz ne rišem mange v tem razredu, kdo bo risal mange? In potem sem probala fejkati neko tako risbo. Ampak otroci, ko rišajo, ko začnejo risati, vedno kopirajo nek slog. In to je tisto. In ti si odraščala z mangami. Ja, in se mi zdi absurdno, da ne vem, kakšnim otrokem, ki so risali, ne vem, rečemo v Disney stilu ali v Mickey Mouse stilu, ni nič rekla, ne? Ja. Jaz z manga pa, ne, ne, v svojem stilu riši, kaj to pomeni? In to mi je bilo tako prav grozno in zato sem je zdaj vesel, da dejansko pustim drugim, mislim, da jim nekako lahko pomagam risati v tem manga stilu, ker tudi v srednji ne toliko, ampak tudi na ADO-ju se spomnim, še posebej v prvem pa drugem letniku je prav profesorca za ilustracijo rekla, ne, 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 ne manga stila. Zelo je proti manga stilu. Pa tudi na sprejemcih sem probala to čim manj, ker že od osnov, ker sem se naučila, aha, nočijo manga, dajmo to skrivati.
In dejansko edini krat, ker sem tam svoj manga stil tako na max dajala, so bili te delavnice Ljubljana v oblačkih. Tako da v bistvu sem hvaležna Cirilu, da mi je pustil delati, kar hočem. Tako da sem zdaj vesel, da to zdaj na SŠOF-a oči, da imajo vsaj nekoga, ki jim pusti mange delati. Okay. V Sloveniji smo bili večkrat deležni se pravi, risarskih tečajev in pa razstav lokalnih animanga artistov. Ne, ko rečemo animanga artisti, ne mislimo pač specifično ljudje, ki ustvarjajo znotraj anime in manga, ampak ljudje, ki samo ustvarjajo v slogu anime in manga. In na domačih anime konvencijah smo bili večkrat deležni teh razstava. Ne. Kolikokrat si bila mogoče ti vključena v to domačo anime sceno, si delala razstave tudi mogoče na tem, ali si bila vključena mogoče v stojnice? Mislim, na teh konvencijah sem letos, mislim, lani decembra 23 sem prvič imela svojo stojnico, sem prodajala printe svojih ilustracij, tako da to je v bistvu prvič, ko sem jaz bila na strani prodajalcev. Drugače sem se pa že če je prvi letnik, ko sem bila v srednji, bilo 2013, 2014, nekaj tazga, sem se prvič udeležila konvencij in sem bila pač obiskovalec teh konvencij in sem že takrat hotla imeti svojo stojnico, ampak mi je bilo nekako strah do zdaj, potem sem pa lani sem rekel, ok, letos pa bom. Zdaj pa čas. Letos pa bom. Okay. Če se malo še dotaknem v tečaje, ne, omenil sem, da tečaj dejansko ponuje možnost učenja risarskega sloga mang. Mogoče slog mang ni najbolj, bi rekel, fair termin, zato ker izuzame to stilistično diverziteto različnih mangakajev. A ne? Se pravi, seveda obstajajo stilistične podobnosti med različnimi demografskimi žanri manga, ne? Še posebej, ko govorimo recimo o shoujo mangah, kjer je stil mogoče precej podoben, ampak tudi med najbolj popularnimi shonen mangami obstaja precej slogovne raznolikosti med različnimi avtorji. Ne? Del tvojega tečaja je tudi risanje stiliziranih obrazov. Si se pri tem mogoče oprla na kakšno specifično mango ali avtorja? Niti ne, zato ker niso še na takem nivoju, kjer bi jih lahko rekla v take bolj detaljne stvari, da bi šlo lahko risati, res jih učim osnove, ki ponavad ljudje, ki začnejo risati, so preveč nekako usmerjeni v to, da bojo risali mange in nimajo dovolj osnov, da bi lahko ta stil mange zažarel v njihovih risbah. Tako da jih učim bolj osnove, zato da imajo neko trdo osnovo, na katero lahko gor priložijo svoj manga stil. Vsak ima že svoj nek stil, vsak lahko že, ko gledam te učence, eni se jim prav vidi, aha, te berejo te mange, te berejo te mange. Nekateri imajo boljšo podlago kot drugi, ne? In ti pričakuješ, da pridejo brez podlage, zdaj jim daš ta baseline razumevanja, kaj manga slog, kako figura izgleda, kakšne morajo biti z kompozicije figure. Ne? Se kompozicije figure so mogoče referencirane na specifične mange, a ne? Recimo, če gre za shonen, je to bolj dinamična figura, ne? Kot... Ne, tok. Okay. Na začetku sem hotel razložiti, da manga je zelo širok pojem. Ne? Sem prinesla svoje mange, ki sem jih imela doma. Sem rekla, evo, tukaj so vsi stili, mislim, ne vsi, nekaj stilov mang. Raznoliki stili. Raznoliki. Vi lahko delate v kateremkoli stilu, ki jih imam tukaj nakazane. Lahko si vzamete malo, prelistate, pa lahko kopirate. Zdaj nimam več sabo, ker rešijo svoje pa imam druge naloge. Okay. Ampak nisem se toliko upirala na demo specifično kopirati ta manga stil, zato ker še nisem na tem nivoju. Lahko bi, ampak preden gremo v to, moramo razumeti, da so to res začetniki. Kakšni znajo seveda več, kakšni manj, ampak to so najstniki. A ne? Jaz hočem, da najprej znajo da dejansko imajo, da so oči iste velikosti, ne? Zato ker je obrnem mičken treba, da ne bo tale oko tak, ta pa tak. Ne? Yeah. In jih probam nekako tako usmeriti, da v svojem stilu, ki ga rišijo, izgledajo te junaki nekako pravilno, da niso nekako popačeni. Pa neke proporcije telesa imam dopoldan, imam take bolj tehnične stvari, popoldan pa jim pustim bolj, dajte ustvariti svojega junaka, imate tri točke, na teh
na podlagi teh treh točk dajte ustvariti nekega novega junaka, pa ga dajmo potem razviti. In potem jim pomagam razviti njihove junake. Če pogledamo čisto akademsko, ko začnemo risati anatomijo, ne, ponavadi gremo krog in naredimo črte, ki naj bi bil spodnji in zgornji del obraza. Ampak če pogledamo mange, anatomija ljudi oziroma karakterjev v mangah je lahko pač precej drugačna. Ne. Ni nujno, da imajo to proporcijo vedno. Ne, kako si manga kaj? A se tudi oni držijo pač teh čist baseline standardov, kako mora človek oziroma anatomija človeka izgledati, ali je free for all? To je res odvisno od mang. Zato, ker ko prideš do mang, to je bolj tečaj manga stil ilustracije. Fokus je, da naredijo na koncu svojega junaka, potem bom jaz zbrala te ilustracije in naredila booklet, da se lahko domov vzamejo booklet vseh ilustracij, ki so jih naredili do konca. Manga, artisti, fokus je zgodba, ne? Tako da ni nujno, da vsak manga artist, One Punch Man, je nastal iz gag mange, ne? Ja, ja, ampak če se spomnimo, kako originalen One, ki je bil webkomik, se mi zdi, sploh ni bil. Ja, gag manga je bila. Nek gag manga webkomik je bil. Je anatomsko tako zelo bogo, a ne? True, zelo ampak ima neko osnovo, ki se je drži približen. Tako da hočem jih naučiti, da približno vsakeč, ko narešijo tega junaka, da ne zgledajo popolnoma drugačen, ampak da se držijo nekih sloga. Osnovnih pravil. Ker na koncu, če res gremo do čiste osnove, je vse isto približen. Tudi, če je manga. Potem, če znaš osnovo, potem lahko delaš kakršnekoli stile manga, ne? Torej, vsi se držijo neke kompozicije, načeloma bi lahko stik mene naredil in bi, če bi izuzel dejanski slog, ne, to diverziteto sloga izven, bi mogoče kompozicije, kako so postavljeni demografski žanri manga, ne, recimo v akcijskih mangah je nekako nek standard, kako morajo te paneli izgledati, ne? Ja. Vsakim. Tako da, I guess, tukaj se ponavlja, ne? Ja. Mogoče bi se še dotaknil tega, ti si pač že nekaj let ilustriraš, si izvedenka v stripu, bi lahko rekla, ampak biti izvedenec v animejskem manga slogu je eno, je seveda hvale vredno, ampak učenje teh vrlin pač je terja povsem ločen nabor sposobnosti, ne? To od komunikacije, retorike, razumevanje osebnosti, entuzijazem, razreševanje konfliktov, razumevanje osebnosti še bi lahko našteval. Kaj, dejansko to štiritedensko obdobje potem tudi dobra učna ura zate, ne? Kaj upaš, da boš izostrila, katere veščine v tem obdobju? Zdaj sem rekla, da so, kot sem prej rekla, da so to manga, tečaj, ampak ne delamo stripov, zato ker so štiri tedni, ampak je enkrat na teden, ne? Intervali, enkrat na teden poštega, tako da štiri delavnice so premalo, da bi izvedli nek strip. Pa da bi res lahko razvil slog, mogoče lasten slog, bolje, kako, da se naučiš baselina. Ja, tako da jaz jih učim, kako v bistvu to osnovo, kako naj narišijo svoje manga junake, ne pa kako delati zgodbo, zato ker ni časa, so prekratke. Okay. Zato ker tiste delavnice o Ljubljana oblačkih je bilo ene par mesecev, to je bilo pol leta. Okay. Da si ustvaril strip, ki ima pet strani, a ne? Za pet strani rabiš ene par mesecev, ene pet mesecev, tako da pet strani? Zato, ker sem vsak teden, enkrat na teden je bilo spet, a ne? Ja. Ampak zato, da en iz ničle naredi pet strani. Govoriva vsem o velikosti tankobonov, se pravi nekje A5, velikost. Ja, A5. Tako da, pet strani je veliko. Okay. Ljudje si ne predstavljajo, ampak če si v srednji... Kako potem manga artisti uspejo, ne vem, narediti cel chapter v enem tednu? To je res... To je res... To moraš biti res izurjena, ne? To so impossible deadline-i. Pač japonski standard ni človeški standard, ki bi ga mogel imeti. They're workaholics. Okay. To je za norce. Ja. Gledal sem, mislim, da enkrat urnik od avtorja Hunter Hunterja, ne? Ker ni čudno, da zdaj pač ne riše več, ker ga oblegajo vse mogoče bolezni in pač fizične hibe.
In, ja, v začetnem obdobju je, mislim, da spal 3 ure na dan oziroma na noč in vse ostale je bilo risanje in preučevanje zgodbe, a ne, in kako bo risal naprej. Mangakaji, če so zares uspešni, imajo ponovati tudi še nekaj pomočnikov. A ne? Če pa nisi, ja, če pa nisi preveč popularen, potem si pa sam ali pa mogoče en pomočnik. A ne? Ja, to je, ni normalen urnik. Če katerikoli začetnik se usede in naredi 5 strani stripa, je že velik naredil. Če od začetka do konca naredi dokončane strani stripa, to je velik. Zato, pa še posebej to so dijaki, a ne, imajo še šolo zraven, se morajo učiti za teste, imajo domače naloge. Seveda. In potem plus, to je dodatna delavnica, kjer delaš 5 strani stripa. Tako da si pač že utrujen od vseh domačih nalog in potem moraš še ta strip delati. Ampak mangakaji vsaj nimajo... Ok, nimajo drugih... Ne morajo imeti drugih hobijov ali pa drugih zaposlitev, right? ne moreš biti full time. Kakšni imajo, ampak ponovno niso pač tako kot Shonen Jump, ki so tedenski, ampak so kakšni mesečni mogoče. Tisto je malo bolj human, da imaš 20 strani na mesec. Pa to se mi zdi tako minimum standard, da imaš 2 strani na teden, tako kot v Shonen Jumpu. To je... Moraš se, po moje, izuriti v slogu, ki ga lahko dokončaš, kjer lahko dejansko en chapter 20 strani dokončaš v enem tednu. Ne? Tiste, ki so mesečni, ne? Tipa Vagabond, Berserk in podobni, so mogoče tudi več... Dorisani. Ja, dorisani, več Vagabond. Ja. Tisto... Pa že za mesec je tisto velik narisen. Jaz ne vem, kako on zmore. Zato potem tudi najdejo kakšne pauze vmes. Moče najdejo tisti zlat teden na Japonskem, pa še dodajo v tej pauzi mogoče nekaj detajl. Ampak je zelo težko je v bistvu tudi v enem mesecu dokončati cel chapter, sploh če gre za bolj detaljno mango. Mogoče bi vprašal še malo o diverziteti tvojih članov, tvojega tečaja. Ne? Si kdaj v javnosti govorila mogoče o animeh in mangah, pa ti je nekdo rekel, ki ni mogoče toliko seznanjen z mangami, a je to tist hentai? Pač, če bi jaz imel kovanec za vsakega, ki mi je to rekel, bi bil pač danes zelo bogat. Kako bi se ti odzvala? Če bi se tečaja udeležil nekdo, ki bi, ne vem, želel narisati svoj ecchi one shot, ali pa bi se tečaja udeležila Fujoshi, ki bi želela A3 reprezentacijo svojega dojinšija, glede na to, da program omogoča izvedbo projekta po udeleženčevih željah. Ne? Vsaj tako se promovira. Kako ti vodiš mogoče te idejne zasnove? A jih skušaš usmeriti proti kakšnih specifičnim mangam, da ne izostrijo preveč, Mogoče je slog mank, s katerimi ti si bližje. Ne? Kako, mislim, a se v tem tečaju sploh izostri slog pa zgodba, ali se naučijo mogoče samo osnov, pa niti ne razmišljajo o kje bodo ti karakteri na koncu pristali? Zdaj, če gremo malo o temu, kaj je slog, to mislim, da je vprašanje, na katero se vsak artist zapiči. Okay. Mislim, da jaz govorim, anime, manga, slog, ampak to je v bistvu samo nekako, da pustim, da rišijo v manga slogu. Slog je nekaj, kar sam razviješ s tem, da izbereš, kaj hočeš risati in kaj nočeš risati. Kaj hočeš poudariti, ko rišeš in kaj hočeš ven spustiti, ko rišeš, ker ti ni všeč ali pa ker ti je ogabno. Naprimer, kakšni bojo šli bolski cozne risbe delati, zato ker jim je stinky clean line-up. Kakšni jim pa clean line-up ful všeč in bojo šli v ta slog delati. Ampak to so v bistvu mini neke take stvari, ki jih svoj artist izbere. Tako da to je tako vsak sproti dela. Te, ki so na teh tečajih, so premladi, da bi se ful fokusirali na nek branding, pa ta sloga, ne? So še premladi. To so začetniki. Ne? V bistvu je manga nekako izgovor, zato oni rešijo, kar hočejo s tem. Ker če delaš nekaj, kar hočeš, ti je lažje se naučiti osnove, ker če nimaš osnov, ne moreš pol delati tisto, kar ti je všeč. Ne? Zato jim jaz dajem neko znanost, osnove, zato da oni lahko uživajo v tem manga slogu, brez da jih kdorkoli. To so osnove, na katerem potem lahko gradijo dejanske zgodbe, dejanske like. Dejanske zgodbe, dejanske like,
In v bistvu tukaj v bistvu se fokusiram na to, da jih naučim osnove. Potem pa itak v popodanskih uri, ker imamo od 9 do 12 približen, pa po 12 do 3. Dva cikla. Ja, vmes je neka pauza ob 12, 11 približen, ko nima več koncentracije. Ja. Pa če rečemo, ok, pauza, gremo ven, gremo jest, okay. A ne, malo se sprehoditi, se razgibati, primo nazaj. Dati um na pašo in potem nazaj. Ja, ja, ja. Tako da najprej od 9 do 12 imamo tiste res osnove, ki jih morajo znati. Od 12 do 3 pa rečemo, ok, zdaj pa naredi svojega junaka, ampak to je v bistvu nekako neka podlaga, da oni razvijajo svoj slog, svoje ideje, svoje junake in bolj pustim delati tisto, kar jim je pač bolj všeč. Ok, mogoče bi se še, ja, še malo tvojega ozadja, ne? Kako je sploh Hana Sengava Hmelek nastala in zakaj v bistvu danes sedi tukaj in poučuje vse te udeležence o manga slogu. Ti si trenutno zaključuješ magisterij na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje. Sama akademija, bi rekel, po pogovoru z nekdanjimi in sedanjimi študenti ni bila, vsaj v preteklosti, ni bila preveč naklonjena ani manga slogu. Se mogoče ta zadeva danes je v kakšnem ciklu spreminjanja, koliko si ti smela oziroma želela uporabljati manga slog v procesu kurikuluma na akademiji? Bolj ne kot bolj, ja. Okay. Bila to tvoja izbira ali izbira profesorjev oziroma nekako direktiva? Osebno sem mislila, da sem dovolj skrila, pa očitno ni bilo dovolj, tako da sem, mi je veliko profesorica popravljala. Odvisno od naloge, ker imamo domišljijsko ilustracijo, pa potem imamo bolj tehnično ilustracijo. Pa, tako da, mislim, kar rišeš rože, ne boš lih anime not v rože dal. Lahko bi, ampak itak anime rože so toliko realistične, da ni toliko, da se ne vidi toliko. Ne. Sure. Naprimer v shoujo mangah, ki dajo nekega tako the main love interest character, so odzadi full fancy rožice, a ne? Sure. Če greš gledati anime Nozaki-kun, Gekkan shoujo Nozaki-kun, je ena komedija, kjer je ta glavni junak, ki riše shoujo mango, je tak serious face, ki riše mange. What do you mean? You draw shoujo manga. Ampak full fine pokaže ta proces traditional manga, kako gre. Proces. A so avtori shoujo manga ponavadi moške ali ženske? Ker velikrat je dejansko baseline shoujo manga, romanticizem. Right? Romans je veliko romansa, ampak veliko je žensk, je več žensk. Pa itak tudi BL, pa te stvari, pa GL, to je itak tudi shoujo manga. To ni nekaj, kar bi smela uporabljati v akademiji. Ne. Okay. Mislim, sej, to da je queer, to ni problem. Okay. Pač ena moja sošolka je imela itak prezentacijo, sošolci imeli itak prezentacijo na to rusko-kitajsko propagando, ali accidental queer art. Ker sem imel te propagande od teh Rusov pa Kitajcev, ki sta bila skupaj dva moška. Ja, evo, super, skupaj bomo zdržali. Okay, ampak je tako zgleda, kot tako husband. In je pol prav govoril. Ni bilo namerno. Ni namerno, ampak je tako. Ni, tako da hočem reči, to, da je queer, ni problem. Problem je, da je manga. Okay. Dejansko zgodba je v očeh očevica. Dejansko si lahko svojo zgodbo sestaviš iz tega. Ja. Ne, ampak smešno je, ker je proti mangam, ampak, ko sem pokazala skice za mojo diplomsko nalogo Saloma, paneling postavitev je zelo manga. Okay. Ni tako, kao ni ameriški stripi, naprimer, ker tam so drugač panelingi, ne? Se pozna. Manga ima zelo bolj dinamične velikosti. Ameriški so zelo vsem okvir. Manga pa nima vedno okvirja, ne? Imajo okvir samo tisti, kar rabijo. Kakšni imajo tako cel spread ali pa kakšen delček od zgore, kar sploh nima roba, ne? Za naložb. No, imaš double page spread, če bi nekaj predstavil, mogoče neko celo skupino. Ja, in je tako bolj dinamično, ne? In potem sem to pokazala profesorci. In rekla, super, bolj abstrakten stil stripa. In jaz sem pa sam tako, you shit on me for manga and you don't know manga at all. This is manga. defeated, je proti temu, ampak nima pojma proti čemu je. Ma samo ta nek vague koncept, kaj je manga, ampak
dejansko niso izvedenci. Okay. Mislim, nihče od profesorjev, s katerimi imaš te izkušnje, ni dejansko. Mislim, za ilustracijo specifično. Ja, ti si smer ilustracija. Ja, jaz sem smer ilustracija, tako da tam specifično so tako malo bolj, manga ista bit stinki. Okay. Potem smo imeli animacijo, ene dvakrat. Okay. Smo imeli animacijo kot pač nalogo. Takrat smo imeli drugega profesorja, on je bil, ja, naredi, kar hočeš. Sam do roka se drži, naredi, kar hočeš. On je dost svobodno pustil, tako da mislim, da je odvisno od profesorja, profesorce, tako da tam, če greš video in nove medije, mislim, da jih malo bolj briga, a imaš manga ali ne vem kaj stil. Pri ilustraciji pa se malo pozna, da hočejo oni najdeti nekoga, ki bo nadaljeval to, kar je njihova idealna verzija ilustracije in potem, če vidijo, da tako ni čisto v slovo, kaj je njim všeč, tako this is stinky. Manj ti mu dalo ceno. Ne, aha, mogoče ti... Samo zaradi sloga, ne? Lahko je kvalitetno delo, ampak imajo, I guess, bias. No. Je nek, malo se poznan. Okay. Pa ne samo anime, tudi tako, en sošolci imel tako zelo concept art stil, okay. Gaming concept art stil, pa tudi ta, ki je bil bolj tako gaming, but also a bit manga inspired, some parts, ta je bil tudi malo stinki za njo. Niso te pa mogli ustaviti pri diplomskem delu, ne? Tvoje diplomsko delo. Čeprav sem dovolj skrila tisto, kar je obviously manga, ono, ki pa niso takoj dojeli, da je manga, sem pa takoj nudala. Aha. Vseeno si naredila neko, bi rekel, detaljno primerjavo razlik med biblijsko Salomo in Salomo Oscarja Wilda. Uh-huh. Zraven si pa še opisala določene razlike med zahodnimi in manga stripi. Uh-huh. In k diplomski nalogi se dodala pač tudi tematski strip, kjer si narisala zgodbo Salome. Yeah. Ko pogledam ta strip, me slogovno sicer ne spominja na mango, ampak bolj na webtoone in manhve, ker je v več barvah kot samo v črno-beli barvi. Ne? Kaj je bila inspiracija, mogoče proces izdelave tega stripa, kako si iz časa si črpala? A je vseeno bila tista osnova manga, iz časa si črpala pravzaprav inspiracijo? Ja, v bistvu jaz ne berem toliko webtoonov. Okay. Mogoče sem enega tako probala začeti, pa nisem niti končala. Tako da v bistvu ni toliko grozen inspiracija webtoon, zato ker imajo itak drugačen format. Mm-hmm. Zato ker je webtoon, imajo ponavadi tudi v uporabljam Clip Studio Paint za digital. Yeah. Ne, tako da, za webtoon imajo ponavadi take zelo dolge formate, skrolaš, kdaj skrolaš. Yeah. Sem tudi o tem govorila v diplomi, da zaradi novih tehnologij so drugačni slogi stripov, webtooni so tako, da skrolaš. Mogoče so prilagodili telefonom, ne? Ker veš čas samo skrolaš. Zato morajo oni prilagoditi, če hočejo tiskati. Manga je pa vedno bila zato, da se jo da tiskati. Zato imaš pri mangah drugač, imaš un spread, ki je climax, hočeš, da je spread, zato da odpreš mango je climax, ampak ko si na telefonu, ga itak tako po konc bereš, eno pa po enosta, in pogreš na climax in pa se tako pomaš. Tako da manga ni toliko za digital, webtoon je pa prav narejeno za, da je climax tako build up, zato da scrollaš in je tako tempo. Tempo je tako, da scrollaš na telefonu. Ne? Ampak nimam, jaz sem dejansko vzela podlago za to, da je tiskaš, tako da je v resnici manga, ampak je samo pobarvana manga. Okay. Ni toliko webtoon inspired, ker tisto ima svoj tempo. Ne? Ja, saj ne, da mange niso nikoli pobarvene, sploh te zelo popularne kakšne shonen mange, ki dosežejo nek vrhunec ali pa tik pred vrhuncem nekega arka, potem dobijo mogoče na začetku določene strani, kjer se pobarvajo, a ne? Kjer se pobarvajo in tudi potem vidiš mogoče, kako bodo kasneje izgledali v adaptaciji animeja. Ker je zelo zanimivo, ker vidiš barve še predn so v dejanskih barvah anime. To je zelo zanimivo. To je bolj inspiracija, kakor webtoon je. Nisi pa svojih del oziroma stripovskih potovanj uporabljala samo v akademske namene, ampak tudi v komercialne. Od 2014 si ilustrirala kratke stripovske zgodbe Ljubljana v oblačkih. Yeah. Koliko razumem, sta zgodbo podajala oziroma podajal je tvoj mentor, ti pa si potem te zgodbe pretopila v strip. Ne? Mogoče me popelješ skozi to potovanje, kako si ti se vključila sploh v ta projekt in kako je potem izgledalo to sodelovanje?
Aha, ja, najprej, jaz sem bila tam že od čista prve verzije, mislim, izdaje knjige. Prve izdaje. Prve izdaje. V bistvu se je tako začelo, da je Ciril Horjak prišel do moje profesorce za likovno teorijo in je vprašal, če ima kakšnega dijaka, ki dobro riše, da bi zdržal narisati kakšen 5 strani stripa. Tako da v bistvu me je med odmorom poklicala profesorca za likovno teorijo tako, Ana, prid. Zakaj me kličeš med odmorom? Kaj sem naredila? In tako, ken Bambi grem tako do nje. Torej nisi vedla do sami. Nisem vedla. Okay. Sam rekel, prid. Ja. In potko me pripele v, kako se že reče, tukaj so učitli. Katedra? Ne katedra, v zbornico. Zbornico. Se tako usedem, ja, to je stripa Ciril Horjak, on bo začel delati stripe, delavnico, se hočeš udeležiti. Ja, okej, sure. Ja. In potem sem začel delati stripe. V bistvu je tako, da nas je nekako nakratko naučil, tako se dela stripe, tak je tempo, ampak nas je v bistvu bolj sproti vodu, ko smo sproti delali stripe, skice, neko, pazi na to, pazi na tisto. Ampak na začetku smo se, to prvo uro smo se samo pogovarjali, ideje tako metali. In potem, skupaj, ko smo se pogovarjali pa hecali, so nastale kratke zgodbice. In potem smo rekli, in potem rekel, okej, do naslednjič mi nariš to, kar smo se pogovarjali. In potem prineseš, popraviš, še enkrat prineseš, popraviš, dokler ne po ene par mesecih ne zrišeš do konca. In potem smo to dali v tisk. Potem smo poslali naprej njemu, pa še njegovim sodelovcem je bil še Dejan, ki urejeval, je fonte oddajal, tekste oddajal, sta skupaj zbirala, potem smo imeli še lektorja, Igorja, oni pa malo popravljali besedilo, če kaj ne štima, če kaj ni korektno, ali pa če kaj ne smemo tiskati, je preverjal. Tako da v bistvu so oni tudi potem to v format tega bukleta naredili in potem se je to dejansko prodajalo v Mladinski knjigi. Dejansko je potem bila serializacija teh. Yeah. Prvič, ko sem se serializacijo srečal, bilo med branjem Bakumana. Bakuman sta izdelala avtorja oba Cugumi in oba Takeshi. Naredila sta itak se splošno znani Death Note. In nekje sem bral, da si ti, če bi izdelovala profesionalni strip, bi to raje delala v dvojici. Ti bi risala in potem nekdo drug bi izdeloval to zgodbo. Ne? Kako bi mogoče ta manga izgledala, kakšne tematike bi se poslužila? In kako sploh izgleda serializacija v Sloveniji, recimo, če želiš postati profesionalni stripar? Kakšni so koraki do tega? Ja, v Sloveniji ni teh te industrije neke organizirane. Naprimer, leta 1920 so v Ameriki začeli z Disneyjevimi stripi, a ne? Ja. So nekako postavili ta standard stripov, ki je dejansko tak komercialni strip in potem so v bistvu naredili nek tak sistem, kjer je več ljudi v tej produkciji. Ne? Tega v Sloveniji ni. V Sloveniji je vsak posameznik, ki dela sam zase strip. Tako da v bistvu zdaj delam s Cirilom, pa z njegovim sinom, pa še z mojim fantom, pa še ne par. Delamo strip za Evropsko unijo, ki razlaga, kako Evropski parlament deluje in tako naprej. Sem naredila, on je že imel sicer junake, pa sem potem naredila character sheet, pa storyboard za nove chapterje, ki so rabili nova poglavje za nove teme. In v bistvu je Ciril govoril, jaz mislim, da smo mi nek prvi primer neke grup izdelave slovenskih stripov, ker tukaj so samo posamezniki, ki delajo sami zase. Po moje sta maksimalno dva. En piše zgodbo, drugi pa riše. Ampak večkrat to jih po moje ni. Kaj smo dosti bolj razdeljeni. Kaj dela storyboard, potem Ciril riše junake, dela inking za junake, Omar njegov sin barva junake, jaz delam inking za background, potem moj fond barva background. In potem nisi tako kot dejansko originalni manga artisti, kjer morajo vse narisati in potem imaš mogoče pomočnike, ki dodajo ozadje. Ja, ampak jaz sem nekako pomočnik, samo da sem tudi storyboard delal, zato ker je torej tudi manuscript plus ozadje. Ja, zgodba je od Cirila, on je
on pa Omar se zmenta za tekst, potem... Ti potem ta tekst pretopiš. Oni mi dajo tekst, jaz iz teksta naredim storyboard. Sej, storyboard večkrat tudi asistenti delajo. Eni so tudi manga artisti, ki so profesionalni storyboard makeri. Okay. Zada, kako bi pomočnik vedel tiste osnovne kompozicije, kam mora recimo glavni karakter gledati, kako bo potekal fight, ne, ker vse izhaja iz avtorjeve glave. A avtor mogoče prej pove pomočniku, kaj si predstavlja in potem pomočnik napiše storyboard, ker če ne bi pomočnik dejansko, bi bila od pomočnika ideja, ne, tudi kompozicijsko ideja, kako mora manga izgledati. Predstavljam si, da imate pred tem vsaj en sestanek, kako več sestanek, njegov vidik. Ja. Je. Čeprav krem je dost pustil svobodno, zato sem že prej, že v srednji sem ene par storyboardov delala, ker je videl, da dost hitro delam storyboarde, pa to ni, da sem se neki v šoli učila, kako delati storyboard, sem dejansko samo, kad toliko berem mang, se pač naučiš nek pattern, kako deluje, kako hočem jaz pokazati zgodbo, intuicijsko približno, zato ker, ampak to je dejansko samo neka kilometrina s tem, da bereš in potem imaš to v glavi, potem rišeš sam, ker tudi sama tako malo skiciram, nimam sicer nekaj dokončanega stripa, ampak imam ogromno mehnih idej, ki jih bom mogoče v prihodnosti porabila. Ker je, mislim, da normalno, ne, manga artist ima verjetno tudi gore in gore itak, nekih skic. Itak, da imaš skicirke take gore. Aha. Skratka, ampak ja, se stanki, ampak boljše, da itak, mislim, je itak pustil dosti svobodno, da sem naredila. Potem sem se zbrala z Omarjem, sva rekla, ok, to štima, to ne štima. Potem pokaževa naprej, Cirilu reče, ok, tukaj štima, to je logično, to ni... Daj to prosim popravi, daj to skrajši, daj to podaljši, ker hočemo ta del podaljšati, ker hočemo, da je krajše. In potem je treba kar nekaj sestankov, ali po Zoomu, ali pa se uživo dobimo. Pa vedno popraviš vse, ker ti editor predloži, tvoj urednik. Recimo, ali tudi recimo, ti imaš mogoče neko idejno zasnovo, kako želiš, da kompozicija zgleda, pa ti urednik reče, da ima povsem drugo idejo, ki se potem najde ta. Tukaj... Kritik ni moja zgodba, me malo bolj briga. Okay. A potem slediš njegovim naukom? Dejansko sledim, razen če imam nekje res neko specifično idejo, ker se mi zdi, da to boš deluje, rečem, ne, to pa mislim, da bo to boš deluje, zato kar to se zgodi temu junaku in potem hočem, da tako teče in potem lažje teče do naslednje strani. Okay. Potem reče, verem, ja, prav imaš. In potem pustimo kakšne stvari. Ampak... Večino stvari rečem, ok, bom popravila, ampak kakšne, ki se mi res ne zdijo logično, rečem, to pa bom pustila. Ampak to ti je dobra učna ura, potem tudi za v prihodnost, če bi da je to radila profesionalno. Ja, ker imaš, to je zelo super. Ja, ker predstavljam si, da vsaka založba ima svoje urednike, s katerimi moraš potem imeti ure in ure pogovorov, kako želijo, da kompozicija posebej, ko gre za strip, kako želijo, da meni skripti izgledajo. Ne. Ja. Mogoče preden zaključval bi reče izpostavil, da svojih umetniških sposobnosti nisi pustila samo v risanju, a ne? Ampak si jih nesla tudi izven, v druge industrije, sodelovala si v produkciji dveh kratkih filmov. Eden je cirkus, o katerem je nemogoče najti karkoli, drugi je pa Metum. Ne? Metum, Metum je celo javno dostopen na internetu. Zanj si dobila tudi glavno nagrado žirije na festivalu mladinske filmske umetnosti. Že kar nekaj let. Ja, to je bilo 2017, če se ne motim. Nekaj tazga, ja. Ja, mogoče pelješ skozi produkcijo, pa mogoče inspiracijo, ker ti si, rekla si, da ne rada ne pišeš zgodba, ne? Ampak za ta filma si pa napisala scenarij. Ne? Kako je izgledal, kako je bil ta potek razvijanja zgodbe, inspiracije za zgodbo, ker mislim, da zgodba sama je pač je enostavna, ampak iz časa je izhajala, ne? Ker mislim, da na začetku se gre v enem Shinigamiju, ki najprej straši otroka, potem pa postane njegov varuh. Kako iz časa to izhaja? To je skor, ali Monsters Inc. Strah, ki v resnici ni strašen. Monsters Inc. od Pixarja. Okay. Pošasti iz omare. Ampak, basically, glavna fora je, pošast, v resnici ni to grozno, kot kar sem si mislil. Aha. And then you sprinkle some trauma. some trauma. in v bistvu je bila samo
Ne, na začetku sem rekel, ja, dajte vsak prineste zgodbo do naslednjič, a ne, ker bila ne dodam za animacijo. Okay. In sem bila edina, ko sem zgodbo prinesla. Nobemu sem dajte zgodbe naresla. In potem, ko sem jaz zgodbo prinesla, in so bili vsi, ja, ja, to štima. Ker, ne, očitno vsi so bili tako res, jih tako malo za po pouku, a ne, dajmo malo to naresti. Jaz smo pa mičkem bolj zagreta in se kaj, jaz hočem to zgodbico naresti. In potem sem storyboard naredila. Storyboard si sama napisala. Ja, character design je moj. Wow, ok. Ni potem samo dejansko scenarij, ampak si tudi vso kompozicijo. Ne, tudi junaki so bili moji, pa tudi kompozicijo sem se spomnila. Tako da jaz sem imela to osnovno idejo, potem pa vsi drugi so bili pa like, ja, ja, to je cool. It's good. Yeah, okay. It's good. Let's do it. In potem so vsi, pač, potem sem jaz ene par del tudi sama naredila iz plastelina, ozadje sem drugi barval in drugi so tudi druge stvari delali, ampak to sem imela srečo, zato ker nobemu drugemu se ni nekaj dal delati. Pri cirkusu so bili pa ene trije bolj zagreti od mene, ali dva, ki so hotel neko svojo idejo s cirkusom delati. Pa sem tudi jaz neke ideje prinesla, pa je bil bolj tako, bolj malo sem v bistvu bolj tako in the background delala stvari. Pri metemu pa sem bila očitno jaz najbolj zagreta in sem... In so moja ideja pač. Ampak tvoja ideja je potem zmagala. Ne? Potem je zmagala. Je bila zelo jasna zgodba. Tako da, ne. Vidim, da si zelo talentirana, zelo navdušena in prepričan sem, da tvoja prihodnost bo še zelo svetla in upam, da bo povezana z manga kulturo tudi v Sloveniji. Videl sem nekaj tvojih skic in drugih stripov in moram reči, da razumeš kompozicijo in razumeš različne sloge mank in upamo, da mislim, ja, prvič imamo že eno slovensko mango, oziroma mango v slovenščini, končno prvo pravo mango in upam, da boš ti naslednja, ki se bo mogoče podala v te vode in bomo lahko Slovenci konzumirali več mang tudi v slovenščini. Tako da še enkrat se ti najlepše zahvaljujem, da si se nam pridružila. Dragi gledalci, res se vam zahvaljujem, da ste poslušali ta intervju. Zahvaljujem se mentorici tega tečaja, da se je udeležila in se vidimo naslednjič.